čeprav sem šele pred parimi urami praktično zvedel, da je to predstavitev take imenitne publikacije, sem zdaj prav počaščen, da sem tudi en gost in kar lahko o tem svojem ustvarjanju kaj povem, ker vidim, da sem med zelo prijaznim ljudi, ki imamo skupno ljubezen te lepe besede. Res je, da ustvarjam v večjih jezikih, bom prav to demonstrirati, objavljam pa že 2 leti, 2 leti pa pol. Moja dela lahko najdete zdaj že več kot 150 knjigah v celem regionu, kar se štejem kot en tak uspeh in da so mi to razpravljali. Posebej sem ponosen, da sem prav recimo lansko leto tako dobro nagrado tudi za najboljšo zgodbo, recimo kakor v slovenščini, tako tudi v srbskem jeziku, pa v hrvaškem. Tako da, tokrat bom pa se predstavil s poezijo, ker sem rekel, prihajam iz znanosti, zdaj se pa s tem ne ukvarjam, sem poskušal tudi sebi dati en takem nalogo, kako naj pišem. Med drugim tudi, ker sem se ukvarjal z resno stvarjo, tudi pri pisanju probam uporabljati veliko take zahteve, vsaj do sebe. Predvsem na ta način, da recimo sam sebi rečem ali pa si povem, pazi, kaj pišeš, vse, kar napišeš, ostane. To je ena pesem, ki je zdaj tudi moj kredo, pa bi mi rad povedal, namenjena je poetom, vendar mislim, da boste vsi dojeli, da tudi to pesnjenje ni tako enostavna stvar. Poetu. Vse, kar napišeš, ostane. Čeprav le s prstom na nebo, kadar ponuješ nam daljno, zvezdo sjajno, neznano ali urezane v srebro misli svoje nezvagane. Ali bodo rime zbrane, jih bo razumel le poet, je napisano prelahko, plašno, krihko, plohko, mehko, tako da smejal se bo svet za verze krivo skovane. Zelo redke in izbrane ponujejo večno slavo. Če le najdeš misel fino, ki ima še moč, globino, ne postavljajo na glavo, pustijo, naj dih zastane. Čakaj, da se sonce zgane, zarja s name vse nejasno. Misli, ki so odtavale, znova bodo završale, potihoma, morda plašno, a vrnili se bodo same. Pozabljeno vse že znano, tudi če bo zabolelo. Hrabro pojdi v daljavo in le bistvu daj veljavo. Kar bo jasno zazvenelo, daj v rimo brižno tkano. A če ti tok besed zastane, vedi, da bo zelo težko. Potrgal boš zadnjo struno, si postrigal zlato runo, izgubil boš vse viteško, ostale ti bodo rane. Tudi to zahtevo bom izpolnil, da v svojem maternem jeziku pojem eno, tam je tudi zanimiva, čeprav sem jo dobil kot nalogo in je samo ime pesmi zelo, tako bilo enostavno, bi rekel dolgočasno, sprva nisem vedel, kaj bom iz tega naredil, vendar je pesma uspela, prevedena na nekaj jezikih, tudi objavljena v večjih državah, tu recimo v regionu, pa predstavlja tudi simbiozo tistega mojega dela odprej in upam, tako povedano, da tudi pri vas bi izval občutek lepega. Skratka, lopta. Stvarno, matematički tačno nisi ništa. Prostor unutar sfere, jedino, nešto si samo tamo. I kad si otvorena, jadna, izbušena, do prostote jednostavna, radijusom, jednim brojem opisana, uvek istog domašaja, dosadna. Nemaš nijednog ugla, s tobom se ne da ništa računati, a cifre su broj uglova. Ti nemaš vrednosti, u bilo kojoj projekciji običan krug, međa, prazna kružnica, samo šupljina banula, približno, hajde, 0. Topološki nisi bolja, uvek ista, sfera, ko zrno peska, ko planeta Zemlja, ko crven džin, zvezda, groteska. A osmislila te dušu ti dala igra neka. Igrom si nešto postala.
udarana, nošena, bacana, valjana rukom, nogom, spravama, milenijum pre Hrista, narode cele, civilizacije zabavljala, Olmeke, Azteke, Maje, bila si tada krvava, tek odsečena ljudska glava. A postala nasmejana na velikim odmorima, u rukama mališana, na raspustima, u zagrljuje dečjih ruku, drhtavih, u dodire bosih nogu, kaljavih, do ušiju zaljubljena. Igrala si, plesala, vrtela se sa njima po čitave sate, celim Božjim danima. Dečjom vikom, milom cikom zanesena, nova, stara, zakrpljena.